Majica za točke na letečih in končnih ciljih. Sponzor te majice je odrezavanje Idrija. Med dečki C je zlato majico osvojil Leon Lukič. BK Rijeka, med dečki B Luka Škara, BK Zadar. Leon je uhitel, da je slekel rdečo majico. Luka jo bo dobil kar po vrhu, rdeče pikčaste. In med dečki A, Marcelsko kolesarsko društvo Sloga 1902 iz Idrije. Marcel je bil tudi še pravočasen, ampak to pomeni, da imamo na odru odlične kolesarje, ki so bili dobri tako v gorski, kot tudi cestnih preizkušnjah. En aplavz.